Ljubček se na pot napravil, vse potrebno v kup je spravil. Ljubica je zgodaj vstala, k sveti maši ga ravnala. Za besede nje ni maral ljubček, nič za mašo baral. Vzame pušo in v planine streljat gre divje zverine. Srne ljubi streljat grede in jelene in medvede. Kot planino ga čakala ljubica. Je štrene prala. Prvo štrenco ljuba prala, proti njih klobuk priplavila. Ves raztrgan, ves krvavi, nje je ljubiga ta pravi. Drugo štrenco ljuba prala, suknja proti njih priplava. Vsa raztrgana, krvava, ljubga njeniga ta prava. Tretjo štrenco ljuba prala, proti njih po beli savi, ves raztrgan, ves krvavi, plava ljubi nje ta pravi. Štreno z roke je spustila, se v vodo zagrozila, ga zadela je na ramo, v vrtu mu skopala jamo. Rožce bom po njemu sjala, vselej milo bom jokala. Kadar bodem rožce plela, ljubga več ne bom imela.